make the ground shake. Dobro, ono si skupi, igramo. Čak, ko bi igramo? Sve se jebam, nič ne igramo danes. Danes imamo unboxinge in zdaj je tretji unboxing že. Kot vidite, imam tukaj Mighty Mac že, lepo pripravljen. Voda, sem malo zmatan, kaj prej laufal. V telih fucking dobrih šuhih. In zdaj imamo pa še za tretjo stvar in tu je sicer nova žoga. Zdaj, ko se ste zaraz zgodili, razpadati je začela, dobesedno razpadati je začela. In sem si rekel, well fuck it, I need a new one, ne? In tole sem fullo ukvatil zaradi baro pa vsega in sem si rekel, fuck me, zdaj pač imam nar in sem si kupil žogo. In danes imam res reč, ko sem vse tri stvari dubil, no. Res, vse tri stvari sem dubil in sem prišel šolo čist vesel. Presrečen, buljko, ne? Ja, vkumil, zakaj mi devaš v vrečkih, kupaj sam raztrgam celo vrečko. Pa res žalostna novica. Celo vrečko zmer raztrgam. Pa že malo škujela. Ja, celo nisem tukaj bi raztrgal dojce. Ki se tukaj še uporabno, tak. Ok, imamo žoga, ko je čist preveč prazna. Tu je pač dejstvo, da je preveč prazna. Drugač pa... I guess I will fucking deal with it. Jezus. Ja, prazna je čist, ne. Zato. O ja, da gažem pa v teli uživo ko pes. O, skus sem, tukaj dolg sem hvatil tega. Au! Ahoho! Vzup, fuck me. O, Jezus, to me jaz pod tukaj račun ne gibam. O, wow, neš novega. Ok, wow, res, vesel sem, da imam tole žogo. Vse bi jo kazal, kaka je sam. Nimam kaj kazati dobesedno, ker je prazna in da izgleda grdu kot pes. Lahko pa tukaj pokažem, kak je gvar piše. Ok, zdaj mi je pa zmanjkal. Ja, no, lej. Diši. Diši. Se res to fajn diši. Ok. Zdaj bavim se. Ja, lej, jaz nimam več kaj kazati, no, dobesedno. Tako da... Hvala lepa, ker ste gledali in se vidimo naslednjič. Adio!